Para na paru. Ja sam para na para. Igraš. Može. Vole neka uvala. Tu. Da se vidio čest. A? Ostala vrta manje. Hvala, boj. Ušaš u ovo. Čisto, kad sam jesam stvarno. Daj si belo odprl, že prej. Kjera je bila? Daj že prej, če ste oni dve odprli. Ja pomagam se, Ajde Lala, daj zatikaj. pomagam ti si, Lala. Tu je negdje Lala. Tu je negdje, aha. Bravo! Ven daj. Ajde, zami ven. Ajde, Dalje ste vi. To je zbog baklave. Evo je ovdje! Ova ja mislim da je. Čekaj mu dobro! Ne, daje. Ne, ti su divni! Ajde, novi! Bravo! Bravo! Ajde malo, ajde vi plavi, delate taktikom za ozbiljanje bare, da nešto se bava. Una je tamo kocma. Ne, taj je. Barbie, kale je Barbie. Ja sam stvar pozdravljan nje, a nije bila ta. Nisam da je ta. Jozo! A se predate? Kreni ono. Ej, zatvori to. Telemaš je, kjer mu je letale? Ej! Bravo, Pijuš. To je ne upao, to nisam daj.
Gost rade, carimo, vraća. Jaz mislim, da to ni bilo nobenega težkega boja. Nismo uživali, mi normalno nismo hoteli zelene vzeti. Nismo vedeli, zakaj se gre, oni pač ne. Zmaga je bila dokaj lahka, bom rekel, ampak prepričljiva, res. Čestitke tudi našim nasprotnikom, borili so se do zadnjega, to ima moči, ampak vseeno na koncu, tako sem rekel, z lahkoto. Saj veš, mi radi dobro jemo, tudi kaj dobro spijemo, tako da mi bomo definitivno uživali. Bomo pa probali vseeno nekako tudi povabiti naše nasprotnike, čeprav jaz mislim, da se ne bodo udeležili, ampak bomo nekaj pojedli tudi za njih. Hvala.